Živijo, mi bomo pa tale vikend nastanjeni v tejle vili in ta vila se imenuje Vila Bazilika in vam bom zdaj pokazal, kako zgleda noter. No, da vam pokažem, tole je zelo velika kuhna, zelo opremljena, je tamle še balkon, čeprav sta dva. Sem si že prej malo ogledoval. Tukajle je kopalnica. Tukajle je spalnica zakonska. Še ena večja kopalnica s tušom. Pa še ena velika dnevna soba z veliko televizijo. Tukajle še ena soba. Zakonsko posteljo. Zdaj gremo pa na balkon. Kakor že odtle vidite, je zelo velik. Tukajle za sončece, za družino, da se spočijejo, da kakšno kavico po miru spijejo. Kakor pa vidite, so tudi razgledi top. Nejc, povej, kaj se vidi. Tamle se že vidi, da meni prehod lepo tudi. Tudi taka lokacija je, da se tudi levo vidi tele ravnine. Tam se mi zdi, da so vinogradi tudi vidijo. Tudi je tudi zelo lep razgled. V nadaljevanju tega videoposnetka pa lahko izveš, kaj lahko obiščeš v bližini tega apartmaja. Smo šli čez mejo, zdaj v bližini je Hrvaška in kakor vidite za mano, je že morje Umag. Evo tole je cerkev v Umagu, kakor vidite je zelo zanimiva, tamle pa kakor vidite igrajo košarko in odprto prvenstvo. Tale center Umaga je zelo lep, kaj misliš s tem? Ja, res zelo je lep, tako lučno mestece za pogledati, tako da ne bo vam žal. Za začetek si bomo šli pogledati Strunjanski križ. Tamle je že križ, kar smo ugotovili to, da so zelo lepi razgledi. Tukajle so pa oznake, kam vse sega pogled, tako kakor na Soriški planini. Tam je pa zelo lepa naravna struktura, klifi. Midva od križa nadaljujeva naravnost, kaj naj bo ta pot pripeljala do Pirana. Tole na levi, kakor vidite, so Strunjanske soline. Tukajle na desni strani je pa plaža. Kakor vidite, se noben ne kopa, sem pa videl, da se nekateri sončijo, ampak tudi to je del poletja. Sva nad Pacugom, zdaj se pa spuščava proti Fiesi. Prispela sva do jezera Fiesa. Kakšne so to lepote, a ne, Nejc, kaj misliš? Ja, res je zelo lepo tle razgled. Pel sem v Tartinijev trg. Tole, kakor vidite, je kip Giuseppeja Tartinija. On je bil zelo znan violinski virtuoz. Je pa bil rojen v Piranu. Poleg tega je pa bil še profesor, skladatelj sonat in koncertov. Je pa njegovo znano delo Vražji trilček. Zdaj smo prišli še v Marezige, oziroma dežela Refoška. Tamle lahko probaš Refošk, nekaj malega rabaš plačati. Sam bi ga probil, sam sem še malo premlad. Tamle, kakor vidite, so še zelo lepi razgledi, si bomo šli tudi pogledati. Prišel sem do razgledne točke. Ta razgledna točka je zelo lepa, zelo lep je razgled na morje. Tamle je
je pa en tak prečudovit, zdaj po moji, da čist na nov narejen tak resortek. Evo, mi smo zdaj klele zadnji dan, počas odhajamo iz Vile Bazilike. Zdaj, kakor ste videli v posnetku, je zelo prostoren apartma, zelo velik. Mi smo bili v tem apartmaju za 4 osebe, drugače je tudi manj. In sem rekel, zelo je veliko stvari zanimivih za videti. Lahko tudi v bližini kolesarte, se sprehajate, zanimivosti pogledate, tako da priporočam zelo Vilo Baziliko.